Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. V Sloveniji število okuženih z novim koronavirusom narašča. Direktorica NIJZ je včeraj dejala, da v Sloveniji še zdaleč nimamo epidemije. A primer sosednje Italije nam lahko pove, da bolje sprejeti hude ukrepe, kot pa čakati na primeren PR trenutek. Zaenkrat je v Sloveniji potrjenih 16 primerov okužbe, skoraj vsi so bolezen k nam prinesli iz severne Italije. Poglejmo si nekaj ključnih izjav včerajšnje tiskovne konference. Kot veste, imamo zaenkrat 16 okuženih. Zadnji primer je v slovenski Istri. Je pa tudi ta primer prišel iz tujine. Torej, zaenkrat še okužba ni nastala na območju Republike Slovenije. Za jutri sem sklical tudi Svet za nacionalno varnost. Svet za nacionalno varnost se bo seznanil s poročilom Ministrstva za zdravje oziroma ministra za zdravje, kakšna je situacija. Moram pa povedati, da upoštevamo navodila stroke, upoštevamo tudi priporočila stroke in ko bo situacija tako daleč, bomo lahko tudi sprejeli nadaljne korake. Zaenkrat pa še ni bilo razloga za razglasitev epidemije. Včeraj veste, da smo sprejeli uredbo, sam sem podpisal uredbo o omejitvi oziroma prepovedi dogodkov v zaprtih prostorih, kjer se zbere več kot 500 ljudi, s priporočilom, da se ne izvajajo tudi dogodki manjši kot 500 ljudi. Žal, moram reči žal, da ta uredba včeraj ni bila spolnjevana. Imamo informacijo, da določeni klubi v Ljubljani in drugje so bili odprti, zbralo se je več kot 500 ljudi. To je predvsem mlada populacija, to je zaprti prostor, stiki so v teh prostorih zelo tesni, tako da tukaj še enkrat javno pozivam vse tako, torej lokale, institucije, dvorane in vse ostale, da striktno upoštevajo uredbo, ki velja od včeraj od 19. ure. Danes meni največkrat zastavljeno vprašanje je, a imamo epidemijo? Ne, še zdaleč nimamo epidemije in si močno upam, da jo bomo z vsemi ukrepi, ki jih že izvajamo in jih, ki bomo izvajali, tudi preprečili. V Sloveniji so vsi primeri, ki smo jih obravnavali do sedaj, povezani z prihodom iz tujine oziroma z kontaktom in to visokorizičnim kontaktom z bolnikom, ki je prinesel bolezen iz tujine. Skupno, kot ste že večkrat slišali, gre za 16 oseb, pri čemer so zadnji trije, ki smo jih imeli pozitivni, bile osebe, ki so seveda zbolele v času samoopazovanja in izolacije zaradi stika z pozitivnim in obolelim zdravstvenim delavcem. Poglejte, zapiranje šol in vrtcev je epidemiološko lahko zelo učinkovit ukrep, kadar se je okužba tako razširila, da s tem prenos okužbe preprečimo in prenehamo. To se nam recimo znano dogaja ob vsakoletnih izbruhih virusa gripe, ko so šolske počitnice in so otroci nehajo združevati, število okužb pač pade. Vendar v času, ko virus ne kroži v populaciji, se moramo vprašati, zakaj bi šole in vrtce, kjer primerov ni, zapirali. Kaj bomo s tem povzročili otrokom, staršem, celi skupnosti? In konec koncev, glede na to, da smo okužbe iz tujine imeli unešene iz različnih delov sveta v različne dele Slovenije, kaj bomo zapirali? Celo Slovenijo. To tako ne gre. Pogoj, da se civilna zaščita kot koordinator, nekakor pa kot zamenjava za stroko, druge stroke v Sloveniji nimamo. In to je ta stroko, bo tudi civilna zaščita, seveda, če bo prišla do tega stopnje, da bo koordinirala delo, to pa pomeni, a epidemija pomeni aktiviranje državnega načrta in potem je civilna zaščita tista, ki koordinira ukrepe, ministrstev in vseh drugih služb, seveda z 100% asistenco teh ljudi, ki do zdaj to delajo. Brez teh ljudi tudi civilna zaščita naprej ne more.
Tako da je treba tukaj seveda vso priznanje dati tem ljudem, ki do zdaj tu delajo, seveda s pomočjo vseh tistih, ki sodelujemo tako v medresorski skupini, kot tudi seveda na samih ministrstvih. No, nekatera ministrstva moram pokarati seveda odlično delajo, nekatera tudi slabše. To imamo tudi primer pri naših naravnih nesrečah, ampak tako je. In seveda temu se moramo izognibati v nadaljevanju, sprejemati takšne ukrepe, ki bodo sorazmerni, in pri teh ukrepih seveda tiste tudi ukrepe, ki sprejme minister za zdravje, so obvezni tudi za civilno zaščito in za vse nas prebivalce in seveda ministrstva. To, ko se zdaj govori, da imamo politiki radi proste vikende in da zaradi tega ni sveta za nacionalno varnost, to je skregano z vsako realnostjo. Če bi bilo to potrebno, verjemite, da bi ga sklicali že zdavnaj. Tako da še enkrat opozarjam pri teh vprašanjih, da smo zdaj vsi v istem čovnu in tukaj ni čas za politiko, poslušamo stroko, upoštevamo stroko in želimo izvajati ukrepe tako, da bodo tudi najbolj učinkoviti in v tem hipu so ti ukrepi, ki so sprejeti, učinkoviti za zaustavljanje širjenja okužb. Predsednik vlade, ki opravlja tekoče posle, Marjan Šarec, je zaradi širjenja novega koronavirusa za danes sklical sejo sveta za nacionalno varnost, kjer se bodo seznanili s trenutnimi razmerami. Pri gospodarskem ministru Zdravku Počivalšku pa se bodo danes sestali predstavniki slovenskih podjetij in razpravljali glede vplivov razmer na gospodarstvo. Ko smo presodili, da je trenutek pravi, smo ga sklicali. Seznanili se bomo z dosedanjim dogajanjem, je na nedeljski novinarski konferenci pojasnil Šarec. Ocenil je, da se resorna ministrstva že zdaj ustrezno koordinirajo. Zavrnil pa je kritike, ker svet ni bil sklican že prej in ker niso bili sprejeti ostrejši ukrepi za obvladovanje virusa. Vsi smo v istem čovnu, zdaj ni čas za politiko, je poudaril. Zagotovil je, da poslušajo in upoštevajo stroko, ter da so v tem hipu vsi sprejeti ukrepi učinkoviti za preprečevanje širjenja okužbe z novim koronavirusom. A to ne drži povsem. Šarec bi lahko že pred 3 tedni uvedel mejne kontrole na meji z Italijo. Slovence, ki bi se vračali iz severne Italije in drugih žarišč, bi lahko takoj poslali v samoizolacijo. Večje koncerte in prireditve bi lahko prepovedali že prejšnji teden, ko se je pokazalo, da partnerka prvo okuženega dela v šoli, pa bi bilo smiselno zapreti tudi šole. Današnji svet za nacionalno varnost je tako gasilski ukrep, a vsaj nekaj se premika. Družbeni pritisk je opravil svoje, morda bodo sedaj odgovorni tudi okrepili ukrepe. Vodstvo Univerze na Primorskem se je glede na trenutno stanje v zvezi z novim koronavirusom odločilo, da od ponedeljka za naslednjih 14 dni, torej do vključno 20. marca, odpove pedagoški proces na vseh članicah univerze. O nadomeščanju odpadlega pedagoškega procesa bodo njegove izvajalce in študente obvestili naknadno. Po navodilih resornega ministrstva, Nacionalnega inštituta za javno zdravje in Ministrstva za zdravje je treba delovati preventivno in ukrepe, ki jih sprejme določena institucija, sorazmerno prilagajati situaciji, je na uradnem Facebook profilu univerze zapisala rektorica Klaudija Kutnar. Potem, ko smo preučili informacije strani vseh navedenih institucij in ob dejstvu, da je Italija največje žarišče koronavirusa v Evropi, tudi strani predstavnikov vodstva Instituto Superiore di Sanità dell'Italia, smo se odločili za ta ukrep iz preventivnih razlogov. Smo namreč univerza, ki ima vsakodnevno interakcijo s sosednjo Italijo, je še navedla rektorica. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes bo zmerno do pretežno oblačno, zlasti na severu je možna kakšna kaplja dežja. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo zmerno do pretežno oblačno, predvsem na severu je možna tudi kakšna dežna kaplja. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 13, na severozahodu okoli 6 stopinj Celzija. Jutri bo deloma sončno z občasno povečano oblačnostjo. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 3, v alpskih dolinah okoli minus 4, ob morju do 5, najvišje dnevne od 9 do 14, na Primorskem do 16 stopinj Celzija.
Spoštovane gledalke in gledalci, v tem kritičnem času, ko lahko hitro širjenje bolezni, za katero ni cepiva, še ustavimo, vas pozivamo, da strogo sledite napotkom zdravstvenih institucij in da ne kršite odločb Ministrstva za zdravje. Neodgovorno ravnanje lahko v končni fazi pripelje tudi do smrti ljubljene osebe, česar si zagotovo nihče od nas ne želi. Samo skupaj in odgovorno lahko prebrodimo to krizo, saj bomo z odgovornim ravnanjem pomagali zdravstvu, ki se trudi obvladati novi koronavirus. Želim vam lep dan še naprej in ostanite varni.